aufgefallen. Kako gre? Ste zadovoljni za enkrat? Dobro zgleda, ne? Ne smete pozabiti, da je to za dve osebi bivak. Namreč to polovico dela prva skupina, to pa druga skupina, zato ker je malo manjša skupina zdaj. Pa da bomo to... Ko boste veje do konca naložili, potem začnete prekrivati s mrečem, ja? Ja, lahko bi ga še malo, veš? Vse veš, kje sem ti pokazal, kje je še dosti jabočka. Jaz celega pojem, samo pecel ostane. Ti pa ne rabeš čist celega pojesti, lahko peške pustiš, muho pustiš, jabolko pa pojej do konca, če njega več kot pol stran vržemo. Ne še listjo. Lahko še kar naplastite gor veje, ne bo popolnoma nad škodilo, s tem boste še dodatno zaprli lukne in tudi, če bo voda prišla čez, bo na vejo stekla in bo po veji po spodni strani lepo odtekla v stran, ne pa na vas kaplala, a ne? Čim bolj veje. Čim bolj na debelo, čim bolj pretiravajte s prekrivanjem. Ne, tega da, če gor veš. Veje take, aha, ok, ja. No, vzdol obrnemo te smrekove veje. Tijana, tako, na vzdol. Pa te to daljše, tako okrog obrneš. Daj, tako. Tako. Je kar tle gor zahakljate takole, lejte, za kakšno odvej, da vam to gor stoji potem, ne? Je res? Ne vem, če je to ravno vreda. Kori, tudi vi lejte takole lepo zahakljate za kakšno od teh vej, pa ti gor stoji, tako. Evo, to ne mora več dol pasti. Pa ne pozabiti, tukaj strehe še. Tle začnite tudi s mrečem, ne? Ne pozabiti. Tis boste pol kasnej. Gdje je s mrečem? Mreka lahko dajste, samo je biti proti dol. Pozite. Ti si še kar ustraješ pri tem jabolku. Ja, če se ti zdi, da je v redu, je v redu. Če meni se ne zdi, jaz bi to še, kot sem rekel, jaz cel ga pojem, ti pa, kakor se ti zdi, ostalo pa vrži tja v grmovje, pa bo... Pa bojo mra... V grmovje, kamorkoli, lej, kamorkoli. Vse smo v gozdo. A prav? Proti dol. Ok. Ole, gremo tempo. Proti dol, da se liste. Na dol mora biti obrnjene veje, res je, tako je Kori, bravo vodja, dobro skrbiš. Pretiravajte s temi vejami, a ne? Po celem bivaku jih lepo razporedite. Tle še zakrite lukne, tam če vidite lukne noter, čez streho že zdaj ni v redu, ne? Se pravi, morate, ne smete videti noter, ali pa od znotraj, če pogledate na ven, tudi ne sme biti luken skos, ne? Odlično, zelo, zelo lepo delate, bravo, res. Zelo pohvalno. Ej, ne tako, kako smo rekli, kje začnemo z listi? Od odspodej, Hana, od odspodej, na začetku, čisto na dno, čisto na dno začni. Ne pretiravajte in, torej ne pretiravajte, začnite res dol dodajati in ne gor z vrha na vzdol. Morate pa pretiravati, ja, z dodajanjem tega materiala, ampak od odspodej pa na vzgor.
Pazi, tiste leve ne bojo v redu, Bor. Bor. Motijo kolega tamle na drugi strani. Prosim, da nas zdaj se podrl. Ej, dvigni jih. Dvigni. To dej stran, to boste imeli pol za ogen. To je dejne stran nekam. Opa. Evo. Od odspodi pa na vzgor začnete, ja? Samo gor. Lepo zlagajte, kot sem rekel, od odspodi pa na vzgor, če ne, ne bo držalo vode. Poslušajte me, resno vam govorim, da ne boste pol žalostni, ko boste mogli posodo pomivati. Torej, boljše, ko boste streho naredili, bolj suh bo šef na koncu, ne? Na koncu bomo naredili test, kot običajno, in bomo stestirali, koliko ste dobro bivak naredili. Ne, pokrijete kompleto se, ne sem tam, ko so lukne. Od odspodi pa na vzgor. Lej. Kje potresate? Od spodi morate natresati, pa da se kupček do gor sam naredi. Ana. Ja. Ne poslušate, kaj govorim? Ja. Od odspodi pa gor. Pazi. Se pravi, tukaj, vidite, lejte, kje se, če malo potresate, se vam še se... se suje dole, ne, morate malo z roko takole potlačati, da bo res dobro držal, da vam ne bo prva sapa, da vam ne bo sapa odpihala vsega, ne, pa prvi držak, ki bo padel, to vam vse dole spere, ko morate orang narediti. Druga skupina, oziroma prva skupina enako, kar malo potlačite dole, to listje ob bivak. Ne, ne, list je takole, lej, potlačeš, naredite kot eno stopnico, lej, da se potli naslednja plast usede, glej. Se pravi, potlačite dol, takole malo, a ne, da se potli naslednja plast, da vidiš, narediš kar tako stopnico, pa tle gor daš material, pa pol spet potlačite. Časa imate več kot dovolj, tako da prosim, da se potrudite, da ne boste mokri na koncu. Potrište, gor mačita. Ej, notri je vse. Od odspodi začnite, lepo prosim, šestič ponavljam. Kitajsko ne znam. Odnotri so se palca malo dobro. Ja znam. Korejsko. Korejsko? Wow, zanimivo. Kje si se pa učil tega? V Koreji, ali kako? Ne. Ne, kako? Neki si lahko naložiš in potem se učiš. A, lepo. A, lepo, lepo. Kaj pa poznaš, kaj še vam pozdravil, ali pa kaj? Kaj znaš povedati po korejski? Si že pozabil? Ma, sej, zdaj so počitnica, ne? Ne bomo zdaj v šoli razmišljali. Kar tako gor potapkajte, da se listje dobro usede, to če vam dol pade je super, boljš da vam zdaj kukar potem, kaj je prepozno, a ne? In ga pretiravajte potem gor z nametavanjem tega listja. Debelejše, ko bo, boljše bo. 45 minut, ne moram verjeti, kaj ste naredili v 15 minutah. Pa 20 minut je že? Ja, poglej, kaj ste že naredili. Gledam, malo je mi nek 30 minut. Ja, pa ni. Kako? 45. Eno uro imate časa. Vi ste po 15 minutah tole. Ja, kako pa? Da vidim. Tukaj pol dol se lukne. Odlični ste, res fantastični ekipa ste, no. Jaz verjamem, da se gledalci tudi strinjajo z vami. En like prosim, a ne? A boste prosili subscribe tudi, a? Ja, dej naročite se na naš kanal, da boste kaj pametnega zvedeli, kako se bivak naredi, če nič drugega. A ne? Itak je brezplačno. In ne boste zamudili. Kako? Če bo dovolj prostora, da bi obadla. Ja, se boste pa stisnila. Ja, a sem rekel na začetku, da je za dva? Vsi se ne zmišljujem zdaj kar naenkrat. Dva šefa boste šla not. Če iz te moje smeri, se pravi na to stran, ki bo šel šef prve skupine in na to stran 45 minut, 40 dobrih minut, ja.
Tako da se boste oba ulegla in boste vsak pod svojo polovičko bivaka ležala in tista stranka bo bolj mokra, tista je izgubila. Ne? Sam nametavite listje gor, pa bo vse super. Točno tako. Pretiravajte, res, vsako stvar, ki jo dobite, fantastično si se znašla. Tijana, kar poje zraven. A ne? Se zabavaš? Ja. Ti je dobar, ne? Kako pa ostali se imate fajn? Super. A je naporno? Ja. No, super. Kome čakam, da gremo na jezero, a? Gremo na jezero, a? Kome čakam? Jaz tudi. Boš ti kar takoj pokosilo, prav? Ker bo še vroče. Super vam gre, res. Bravo.